V občini Krško je po zadnjih podatkih polno cepljenih proti COVID-19 dobrih 38% prebivalstva, v Kostanjeviški občini pa je delež nekoliko višji in znaša 40%. Lahko rečemo, da je v mesecu juniju, ko so se ljudje odpravljali na dopuste, bilo občutiti večje število cepljen, sicer se je ceplo tam nekje 800 ljudi tedensko, recimo v mesecu juliju, ko so se že začeli dopusti, 550 ljudi na teden. Sedaj v mesecu avgustu pa beležimo nekje 450 oseb cepljenih v cepilnem centru zdravstvenega doma Krško. V 70% gre za delovno aktivno populacijo od 18. do 60. leta. 7% je mlajših od 18 let, 23% pa starejših od 60 let. V občini Brežice je precepljenost prebivalstva podobna kot v občinah Krško in Kostanjevica na Krki in je 39%. Dejstvo je, da s takšnim deležem precepljenih nismo zadovoljni in da poskušamo z različnimi prijemi pač povečati to precepljenost. Izvajamo skupno množično cepljenje nenaročenih z splošno bolnišnico Brežice vsak teden. V brežiški občini že nekaj časa izvajajo cepljenja z mobilnim timom po krajevnih skupnostih in cepljenja nepokretnih oziroma težje pokretnih po domovih. Trenutno razmišljamo o tem, da bi za eno manjšo mobilno ekipo pokrili tudi nekoliko oddaljene kraje na hribovitem območju, ki niso v bližini sedežev krajevnih skupnosti. Tako da glede tega zdaj pripravljamo načrt in naj bi v naslednjem tednu začeli tudi s tem cepljenjem. S cepljenjem na terenu po krajevnih skupnostih s tem tednom pričenjajo tudi v Krški in Kostanjeviški občini. Iz samih podatkov o starejših od 75 let smo ugotovili, da je še nekje 40% ljudi še vedno nepocepljenih in v ta namen smo tudi v naslednjih dneh in mesecu septembru organizirali kar nekaj terminov na samih lokacijah, bliže kraju, prebivališčem tem ljudem. Što bo za večkratno cepljenje na isti lokaciji z mobilno enoto. Sami prebivalci teh krajev bojo prejeli letake po pošti z samimi datumi in termini cepljenja. Gre pa to v tem trenutku za kraje Rožno, Brestanica, Veliki Kamen, Orehovec, Črneča vas, Oštrc, Veliko Mraševo in pa Brezje. Glede na odzive krajanov bodo še razširili krog delovanja mobilne enote.